Zdravo, študentsko društvo Iskra. In sicer, mednarodni sporazumi, kot je naprimer TTIP, naj bi širili svobodo, a gre pri tej svobodi očitno zgolj za svobodo korporacij oziroma privatnega sektorja. Pri finančnih izdatkih za lobiranje pri pisanju TTIP-a je tudi vidno, kdo je najbolj vplival na vsebino sporazuma. Zasebna podjetja namreč predstavljajo kar 92% teh financ. Kaj pa tako širjenje pomeni za okolje? Kaj to prinaša naši družbi oziroma skupnosti? O tem nismo slišali prav veliko. Zaradi vseh škodljivih vplivov na naše življenja se moramo sprejemanju sporazumov, kot je TTIP, CETA in drugih podobnih sporazumov še močneje upirati. Študentje, strokovnjaki, akademiki moramo v sodelovanju s civilno družbo začeti celostno obravnavati te probleme, začeti resno oziroma resneje razmišljati o sistemskih alternativah v obstoječem stanju in hkrati delovati za njihovo uresničitev. Delovati moramo torej v smeri postopnega udejanjanja alternativne vizije družbe, katere glavno vodilo ne bo več ustvarjanje dobička za vsako ceno, z uničevanjem okolja, nižanjem življenjskega standarda delovnih množic in vse splošnega izkoriščanja ljudi. Drugačna družba, ki bo v ospredje spet postavila človeka in skupnost. In na nas vseh je, da to vizijo družbe tudi udejanimo. Kajti, če si sposodim neko formulacijo iz poezije, mi smo tisti, ki premikamo zemljo in nebo. In naj bo današnji protest korak v tej smeri. Hvala.